Nadja je v razredu najmlajša, a kljub temu ena najboljših učenk. In der Grundschule bin ich halt ein Jahr eher eingeschult, weil ich schon mit 4 lesen und schreiben konnte und die Hausaufgaben von meinem großen Bruder gemacht habe. Njeni sošolci pravijo, da ni nič drugačna od njih, le morda malce pametnejša. Man merkt wirklich von Anfang an, dass sie sehr schlau ist. Also sie hat immer mit die besten Noten. 2-krat na teden pa Nadja po šoli obiskuje še univerzo. V okviru posebnega programa za nadarjene učence hodi na predavanja kemije skupaj s študenti, ki so precej starejši od nje. Tudi predavanja so zahtevnejša kot pouk v njeni šoli. In der Schule ist es alles halt noch kinderfreundlicher und halt auch etwas auf die Jüngeren bezogen. Und in der Uni ist es halt mehr für größere, erwachsene Leute schon, auch vom Wortschatz her. Nadja na univerzi opravlja tudi izpite. Ko bo po maturi odšla na univerzo, jih teh izpitov ne bo potrebno več opravljati. A čeprav ima večinoma same petke, dobro ve, kako je, ko dobiš slabo oceno. Jetzt ja, im Durchschnitt halt 1, 2, aber es kommen auch schon mal Tage oder Arbeiten, wo man sich denkt, hätte man besser machen können. Ni se še odločila, kaj bo, ko odraste, njen cilj je le, da bo tako v šoli kot na univerzi imela čim višje ocene.